so ustvarjali našo novo državo. Takrat so se za ohranitev naše samostojnosti naši vojaki borili s puškami, da so obranili naše meje. Danes pa svojo eksistenco varujemo z vlaganjem v razvoj, višanje dodane vrednosti in našega gospodarstva. Le močno gospodarstvo nam namreč zagotavlja samostojnost in suverenost pri odločitvah. V letu 1991 smo se spopadli z izgubo jugoslovanskega trga, začeli smo uvajati tržno gospodarstvo in prepričan sem, da nam je tranzicija dobro uspela. V prvih letih samostojnosti nas je sicer pestila visoka stopnja inflacije, z osamosvojitvijo se je močno upočasnila tudi gospodarska rast, v letu 1991 je bruto družbeni produkt padel za skoraj 9% in v letu 1992 še za nadaljnih 4,5%. Po daljšem sorazmerno mirnem obdobju rasti je slovensko gospodarstvo znova doživelo precej turbulentne čase, in sicer je svetovna gospodarska in finančna kriza močno prizadela vse njegove sektorje in bruto družbeni produkt nam je spet padel za skoraj 8%. No, v zadnjih letih pa slovensko gospodarstvo znova okreva stabilno gospodarsko rastjo med 3% in 5%. Slovenija v vseh pogledih napreduje. Pregovorno skromni Slovenci danes znamo povedati, v čem smo dobri, svoje kvalitete smo na nek način združili pod streho slogana I feel Slovenija. Naša država se uveljavlja svojim zelenim, ustvarjalnim in pametnim gospodarstvom. Postavili smo se na svetovni zemljevid lokacij, ki so privlačne za tuje in domače investitorje. Prepričani smo tudi, da svojo zeleno, aktivno in zdravo turistično ponudbo prepričamo marsikaterega gosta. Leta 1991 smo imeli 1,4 milijona prihoda turistov. V lanskem letu smo jih našteli skoraj 6 milijonov. Ti pa imajo skoraj 2 milijona razlogov za to, da nas obiščajo. To radi poudarjamo vsi ambasadori Slovenije, med katerimi je tudi naš župan gospod Peter Misja. Po 11 letih od uveljavitve slogana I feel Slovenija ugotavljamo, da naša znamka ne prinaša le obljub, izkazala se je tudi za zelo močno dodano vrednost. In ravno višja dodana vrednost je tisto, kar nam danes in prihodnih letih omogočilo obstanek. Naše prebivalstvo se namreč stara, več imamo upokojencev, manj imamo učencev, delavci bodo morali narediti več, da bomo zagotovili blaginjo in varno starost za vse. To pa bo mogoče le, če bodo naša podjetja ustvarila večjo vrednost za trg, večjo vrednost, kot jo ustvarjajo danes. In zato se trudimo prav v vseh porah našega gospodarstva, na področju digitalizacije, izkoriščanje maksimalnega potencijala slovenskega turizma, privabljamo predvsem investitorje z visokotehnoloških branž in usmerjamo se v trajnostne modele poslovanja. Vlagamo v znanje. Verjamem, da je naš pristop pravi in da nam bo uspelo. Da se bomo tudi čez 28 novih let, koliko jih je za nami, spet lahko s ponosom ozrli na prehojeno pot. Čestitam vam ob prihajajočem prazniku državnosti in najlepša hvala za pozornost.